Moka že leti ven, se že kadi, odlično, kar še malo. Smo rekli, kaj je značilno za ta ogenj, kaj se spomnite, kaj smo rekli? Gori na dol, bravo, res je. Evo ga, kaj smo rekla? No. Kaj smo rekla, kaj damo zdaj hiter? Brezova bakla, leskova bakla z brezo. Majka mila. Evo, tole je naš upside down ogen za danes zvečer. Fantje so se zelo potrudili. Počutje? Fenomenalno. V redu? Super. Ha, kolega? Štima, super. Smo rekli, kaj je značilno za ta ogen, kaj se spomnite, kaj smo rekli? Gori na dol, bravo, res je. Od vrha na vzdol. Zelo dobro razsvetljuje, ja. Ne kadi se, zakaj ne? Ker ima dovolj kisika. Ker ima kisika iz vse posod, se pravi, nismo zakurali na mokrih vlažnih tleh. Dolg časa gori, tale bo sigurno 3 ure. Pa fajn je zakuhati. Tako je. Ste videli, sem prej gor splezil, a ne? Pa me drži, se ni podrlo nač nikamor, ne? Stabilen je, kot vidite, lepo ogreva, ne, se že čuti ta toplota, ne? Drži? Tako, evo, to je pa to. Dobro si napraskal, samo boš mogel bliže iti s kresilom, ker nasloni kresilo gor na te laske, mogoče bi še iz kontra jih malo napraskal, ampak v redu. Lepo v eno točko probi napraskati kresilo, smo rekla, brez iskr. Razen, če boš se grevo. S tem gre. Obratno, okrog obrni. Napis up mora biti pro tep obrnen. Bolj pod kotom, tako. Tako, ja. To se ne smo pozabili. Nič hudega. Zato smo tle, da se naučimo pravilno. Veš, kaj če oči vidijo, to ne pomeni, da roke znajo že delati. Ne. Tako da, kaj če mene gledaš, je mogoče bolj enostavno videti, kukor pol, kaj sam delaš, ne? Evo, se probi pa v eno točko. Ne, kar nasloni, če ne boš vse skupaj prebrnil. Iz palčko magnezij v dol tišč, da ti bo fiksno stala, zdaj pa z uno roko pa sem. To je šlo že vse. Spodi ven, pomoč, ki sem... Neč hudega, ne, ni res. Ni izgovorov. Samo strajen bod. Probaj večkrat zaporedamo v eno točko vrčko iskre. Zg, veš? Pomeni, okay. Da sem umrl. Ne. Tu? A gre kaj? Čutiš kaj, da ga se kaj? Imam. Malo daljše potega boš mogel delati, da boš več magnezije dol prolekel. Bolj boš mogel pritiskati. Nič ne gre stran. Nobenih opilkov ne vidim. Daj kresilo malo višji primsko si roko, daj da boš... Ja, špa zdaj snemi, kaj nima več tega. Kaj ću izpobran tako na not. A ja, seveda, čaki, seveda, zdaj te razumem, ja, zdaj ti je to vse dol smel. Kaj pa, če bi dal nazaj noter v plastiko, se ti pa vrti, ali kako? Ja, prej, ker sem, a veš, ja, zdaj, ker dol tišim, je malo drugače. No, seveda, zdaj pa ves čas dol tiš in ti ne smije iti nikamor, zdaj pa samo eno točko nažgi, evo ga, še malo. Probi, da ne pol ne pogasneš z nožem. Evo ga, kaj sva rekla? No. Kaj sva rekla, kaj damo zdaj hiter? Ja, zato sem prišel. Dej, pohit. Evo, tako, super. Čustitke.
Hvala lepa. Malenkost. Čestitke. Super. Ej, ne, niso čestitke. Neš. O, čestitke. Kaj se je zgodil? Prepozen si bil, ne? Prepozen. Zakrivila se ti je. Pa zakrivila se. Ok, ponovi vajo. Ja. Miha, kaj delaš? Ja, reč, takole, ne ti bo. Ja? Kaj, v bistvu, kaj imate za nalogo, da gledalci vidijo? Ja, reč, tole vrvico bo pred njim prežgala, pa bo dobila za pivo, ali kako. Aha, tako točko dobite, ja? Ne, točka. Aha, okay. Dobar, to točka bo v redu. No, da vidimo, kako bo šlo. Kjer bo hitrejši. Oboje ste začeli na isti čas. A ja, mi dvoje smo v drugi ekipi. Ja, mi imamo to vrvico. Ja, vi imate to. V redu, v redu. No, da vidimo. Ja, seveda. Po ene petih minutah, da vidimo, kaj se dogaja. Da vidimo. Ok, noč, kaj, imaš prštiman? Ja, se ne imam. Kaj pa je zdaj to? Zakaj je vata na zagori? Zato, kaj niste nacufala? Pa malo velike. Je ful velika fleha, zato je za pol ure bakle imate te breze. Dobro. Ima se, može se, ve. Nek se vidi razkoš. Nek se vidi razkoš. Ja, evo. Zdaj, da vidimo. Roko daj stran, saj. No, tako. Sam, a bi tak ogen bil v redu drugače v gozdu? Ne. A? Ne. Ne bi bil, ampak bo pa hitrej mrvica prepalo. Aha. Se tu gremo, ne? Ja. Gremo to, da vidim. A vidiš, kako vaj kaznuje, ker niste šla po regalcah. Lej, kolega, kako tam ne se trudi. A ideš. Super. Nije drače. Ej, Peta, ogen zakur, tako, ko bi ga drugač zakurila v gozdu. A bi tako zakuril ogen? Ne. Na, prosim. Daj ta. Kaznoval vaj bo, vedno vaj bo kaznoval neki. Ne bo kaznoval. Boste ustrajala pri tem? Ja, vrvica se bo prekurila. Dejmo. Akcija. Malo sem imela tega, viš, pa te suhe trave. Ja, nič nima, nativa. Nativa nima, čisto šivanke te. Čaki, a me hecata, tle imate eno celo fleho breze. A to ni nativo? Sem za višino. A za višino? Ja. Aha, vidiš, da vaj spet kazduje. No, da vidimo, ajde, dejmo. Čeprav un, včeraj je un res takole gorel visoko gor. Kje? Okay. Smo ga včeraj gorel. Točno tako. A veš? Verjamem, zdaj ne morem več. Kaj? Mislim, da razumeš. Ali kaj? Dobro, dobro. Samo spod bi mogoče. Palč se ne smete dotikati. Zdaj to je načeloma v redu, zdaj moramo dati tele. Tele. Ne not stresat. Ja, se glih to gledam, brez veze. Kar je on ga gor? Ne not stresat. Gor moraš prižgati pa podložiti od spodi, ne? Tako, super. Ne, pa smo tam prštimen. Jaz sem mislil sam dodatno. Ne vem. Krisilo mata, dej, da je akcija. Da ne bojo sosedi hitrejši. Reality show. Larry Survival School. No, Miha, bo. Bo. Bo videl. Zdiče imamo to malo pravilko. Na, kladamo od tega, kakor češ.
Bliže s krasilom, če že, Miha. Bliže v eno točko si zamisli, kam boš vrgal iskro. Se lahko kontrolirano bolj primeš nož. Bliži, bliži, tako ja. Evo. Škoda, ker sta dala liste noter, ker vama duši ogen. Vidiš, ker ves kisik pobere iz okolice. Ne, da smeš dvigovati ogna. Ga pa predstavljam, ga pa lahko. Ne. A ja, zdaj sem ga že zajebil. Ne, to lahko ni kaj, ali? A se lahko. To bo volim. A vidiš, kako te kazduje, ker vse hočeš fejkat? Ja, ja. A? Vidim. Bravo, bravo, bravo. Evo, lej, zdaj pa to poglej. Lej, zdaj pa to poglej. Zdaj pa to, zdaj pa to poglej. Zdaj pa zmaguje. Poglej zdaj ta plamen. Dobar, dobar so tole. Poglej zdaj to. Bravo. Vsaka čast. Poglej. Da si strajil pa to. Poglej ti to. Dej, če ti piha, če ti odnaša plamen, se vzadi počepni zraven ogna, da ti ne bo... Bolj nazaj pejt. Bolj nazaj, Žiga. Žiga, bolj nazaj pejt. Tako, tako. Pazi, Žiga, Žiga. V nogici. You're on fire. Evo. Bravo, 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 ekipa. Odlično. Bakla. Brezova bakla, leskova bakla z brezo. Jaz bi te prosil, če nam sam poveš, kaj počneš. Brusim, kaj je to, konico za... Sveder, jaz rečem sveder, temu. Sveder, ja. Tako, sveder. Za Bowdrill. Bowdrill. Netenje. Z lokom. Trenje les ob les. Materiali so, kaj si še pripravil? Suha smeta, sušica. Sušica. Tole bo... Uhum, to si iz spodnjega dela sušice naredil ročaj. Tako. Takole držalo. Tako. Je lepo trenje škonica. Tako, odlično. Tule bomo luknico naredili, je tudi sredina. Ja. Lepo vse. Bravo, to je šolsko, poglej to, center. Odlično. Debelina je za en prst, ne smo rekli. Bravo, en pavc. Široka je pač tu, kukar ti da širine, ne. Tako. In ko boš začel, moraš vedno gledati, da boš 2 mm vsaj od roba, veš, da ti ne bi potem zašla tako ven, ja. Pa ne na sredino. Z nožem boš na začetku urezal noter v dolbinco, potem bo pa vse naredili tako, kot se šika. Se pravi, manjka ti še kaj? Lok, pa gnezdo, kamor bomo vroče dali. Vroče, se pravi... Moko, žgočo moko, kako rečejo nekateri, ja. Pa ta čas moramo paziti, da se tole ne dotakne mokrih tal. Tako, pustimo na soncu, da se ne bi navleklo vlage. Odlično, Rok. Evo, akcija naprej. Kaj pa vidva delata, Žiga? Žlico, žlico. Bomo narediti. Žlico, ja. Aha. Mogoče oči malo manj tiš dol. Čisto rahlo, v bistvu to, da bo mečkem zraka lahko prišlo od spodaj, da se bo sploh unelo. Kar bolj pihe, Žiga, veš. Kako smo pa pokazali, kako je še bolj špihat, da se manj trudeš? Tako. No, dej, tako piha, ti bo lažje. Aha, ti že ugaša, boste mogli zamenjati žerjavce. Zelo lepa žlička bo. Ja, žlička, žlukove veje. Suhe. Suhe veje, izrezano, na grobo. Super, pa boste pa še na fino obdelali, a ne da? Zdaj mi prej žerjavce naredimo v dolbino in... To je to. Super. Kasneje še sfiniširamo. Tako. Zelo dobro. Žiga, pridem si pohvale. Ogen zna za kurt, tako da super. Bo še vodo noter nas učil, če drži voda, ne? Tu je žlica, ki smo jo... Sem jo zdaj delal nekaj časa. Koliko časa približno si ti vzela? Pol urce. Sigurno, a ne de? Tudi uro.
Ali pa urca, a? Ja. Gre hiter čas. Ja. Da najdeš prav materiala, ne? A sam pokažeš, prosim, kako sta poglobila jo? Od spredi. Takole, čak da vidimo. Malo tako pa še skerca. Malo pa še sto. A, skerco sta pa še poglobila. A, tako sta. Super. Pa z nožem največ, ne? Ja. Ja, super. Pazi samo, da ko šilaš, da ne boš očija ponesreč z nožema, ne? Tako. Tako, in to je to. Super. Čestitke. Žiga, čestitam. Bravo, kakšna lepa žlica. Poglejte to. Še lukanca za špakcova, ne? Za obese, da se posuši, hvala. Bo lep spomin, a, za domov? Kaj rečeš? Ja. Kako se imaš na tečaju? Odlično. Uživaš z očetom? Ja. A, se imata dobro, ne da? Zelo. No, hvala, me veseli. Evo, vodo drži, ne? Sicer, očitno, je malo les še vpil, tako da bojo naše posode zagotovo boljše. Boš videl? Črte, ki nam kažejo nadmorsko višino, bolj ko so goste, bolj je strm teren. Recimo tole vidimo, da je zelo strm teren, če prijete malo bliže, boste videli. Res je. Potem zanimiv podatek so recimo tale točka, pokažem takole. Ta točka, noža, ja, tako. Ta točka je vrh, dolina je bi pa lahko bilo tole. Tako, točno tako, kakšna vrtača ali pa kitarska. Ja. Tako. In to pomenimo, ne vem, zdaj si mi zmislim, da smo v tem kraju, pa želimo... No, kje pa smo mi pravzaprav? Mi smo... Tukaj je Bloško jezero. Bloško, lej, malo nazaj. Evo, Bloško jezero. Pa smo mi tu nekje, po mojem. Ne. Tule, tale del. Ne. Ne. Tukaj je Runarsko. Lej, pa smo tu nekje. Mi smo šli po teli cesti. Ja. Smo not zavili točno nasprot vasi. Pa smo šli vsem, a ne? Ok. Na sekundo. Takole, lej, do tukaj. Tukaj smo pustili avtomobile. Ja. Tukaj je ta izvirček, ko bomo pol šli po vodo. Tam pa smo tudi nekaj desne. Smo tudi nekaj desne. Se pravi, če se spomni, smo šli pol čez tist travnik, to je čez tole jaso. Ja, ja. Kam smo šli, v kjero smer? Tu sem pa pol noter. Bolj sem. Bolj sem. Tukaj, ko je... Bolj tako, ja. Tako. Tukaj nekje smo, po moje. Mislim, po moje. Tukaj nekje smo, no. Ne znam natančno pokazati, ampak... No, to... Se lahko potrebno. Tu je naša stojna točka, ne. Naštilaš te, da je centr, recimo, takole približno nord, ne. Ja. Da imaš čim bolj... Daš na črto, ali pa na kot, ali pa na vogal karte, se pravi na ta črn rob, ne. Lahko postavaš kompas, ki je taka bolj odebeljena. In kaj? Potem... vrtiš karto tuk časa, da se ne poravna tako. Sever z črko na, ne? Oziroma, da pride direkt rdeča puščica v doghouse, to sta te dve zeleni puščici, ki jih vidite od spodi, oziroma zeleni pikici. In kot neko pase uto po angleško, doghouse, pač to pomeni, ne? Torej, da zdaj imamo karto osevereno. Se pravi, in zdaj, če vemo, kje je naša stojna točka, če vemo, kje smo na zemljevidu, rekli, medvedaš veja, izvir, a ne? Ja. Potem smo šli čez tole jaso, pa sem le proti stajam, oziroma staje tale vrh tukaj gor, tle gor je pa ta stelnikic, tle gor, tale. Pa tabor je pa kota 851 metrov, ja. A ne? Najvišji vrh tle na naši desni strani. Ok. Se pravi, če mi vemo, kje smo, je to super. Kaj pa, če ne vemo, kje smo? Če ne vemo, pa opazujemo naravo. Kar počas, da on dobi eno obliko, tako, da skozi na isti točki probaš drganta, ne? Se bo lepo vlego noter. Probaj čim daljše potege delati, pa mogoče zdaj že malo hitrejše, ne? Ampak še zmerno rahlo, ne pritiskaš ful z vso močjo. Tako da se on začne lepo tako, da dobiš feeling. Evo, super gre, zelo dobro.
Se strinjaš? Boljš kaj prej, a ne? Če, premika se. Tako, tako ne pleše, ne skače ven, zato ko so imela hibo, ne? Na palci. Okay. Moka že leti ven, se že kadi, odlično, kar še malo, kar še malo. Super. Ok, stop. Zdaj bo pa še v izrez naredila. Evo, to je pa ta žgoča moka. Zdaj pogledava, če se dela prahec ali je, ali je sosvalki. Gleva, bliži, če prineseš. To je odlično. To je prahec in to hočemo. Okay. In to damo stran? Ne, kar spravi ga nekje. Ga boš rabil še. Čeprav... Tako. In zdaj? Zdaj pa je žagico. Narediš en rez. 10, 8, 7. Dobre, dobre, dobre. Počakaj, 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 počakaj. Ne še premikati. Vama je pa uspel po moje zagotov. Majka mila. Kakšna huda bakla, a? Dobre. Bravo. Čudovito. Sam pazi, da ti vas ali skurbo. Ja, to pa pas. Če ne bo možda noč. Bočitaj. Čist gor, ne? Poglej ti ta ruzak. To sam je... Nije, ne? Super. Čisto bio, 100%. Bio, 100%. Fantastično. Fantje ugotavljajo. To je dost manjše. Tudi vidi po velikosti, ne? Ste videli, kakšna je od volka, ne? Koliko je večja od pasja, recimo, od enega poprečnega psa, ne? Tule pa... Neki na dveh nogah pol. Zverka. Kuna je to, veš. Kuna. Aha, ja. Kuna. To je pa gospa s plevalno kožico. Račka, gozka. Gospa s plevalno kožico. Se ti zdi? Ne, pa krempelcema. Ne, to je tudi blisni. Krempelcema, kakor vidimo v tisu, a ne? Gospa vi... Vidra. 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 Tako, tako. No, evo. Kva si To še je nekaj povedalo o medvedovi. Medveda so ugotovili normalno, ne? Ne, smo mislili, da je hrček. Hrček? Ja. Skratka, kako zmerimo, koliko je ta medved težek? Ostajajo ene tablice in recimo govorijo, zdaj bom, ne me prosim za čist natančno številko držati za besedo, ampak če je recimo ta širina, se pravi širina dlani, 12 cm ima ta medved 100 kg. Če je 13 cm, ima že 120 kg. Če je recimo 14 cm, je že okrog 100, je že okrog 150 kg. Če ima 17, je že 200 ali pa 190, 200 nekje. Širina, ne? Širina ja, v centimetrih. Kako zmerimo, če nimamo centimetra? Jaz, moj pavc je približno 2 cm široka. Ne? Začnemo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, recimo 100 kil. Ne? Približno, prosim, da to vzamete kot neko tako približno oceno, ker se lahko razlikujejo medvedi po... Pa je to načeloma mladiček? To je že kar odrasel medo, a ne? Mladiči tam imajo po dveh letih nekje med 60 in 80 kil nekje, približno, no. A ne? Tukaj pa visok, so kilski. Visok? Smo, to imaš spet čisto odvisno od koliko pri ljudeh. Eni so ful kratki, ali pa imajo ful kratke noge, ful dolge noge. Zelo se razlikujejo med sabo. Meter na pol. Ako se dvigne, oh, ki je višji, v drasu medved je tam, se po moje stegnene 3 metre, sigurno. V bistvu, ja, še več. Še več. Ne? Kopalna bolj. Ta bolj kople. Kak škrt, ne. Ne?
jazbec. Tukaj sta v bistvu dve sledi noter, ne? Predna pa zadnja šapa. Aha, ko ima to. Ja, ja, ko sta na, pač, ko so jo najdeli in ko odlili. Ja. Rok, ja. Povej, kaj imaš ti tukaj? Sveder. Ja. Lok. Ok. Ručajček. Zgornji ručaj, ja. Sprej ručaj. Stakole in pa deščico, kjer se bo zbirali upilki in kjer bomo takole vrteli s pomočjo loka. Ok, hudo. Koliko časa sem mučil? Hiter je šlo. Kaj, ne priprava. Tri ure priprava? Vse skupaj, ja, dobre tri ure. Ok. Je pa, če se držiš na vodil, da paziš, da je vse lepo suho in ok, ja? Gre to super in hiter. Je v redu, ne? Ja. Ok. Dobro, pa so bile v redu inštrukcije, če si zakuril, ne? Logično. Kole. Kakšen bi pa občutek, ko si zakuril na ta način? Ej, super, res, ker danes, ko vidiš, da vse, kar smo iz narave vzeli, je bil nož, ko sem ga imel s sabo, pa vrvica. Vse ostalo... Je bilo iz narave, ne? Iz narave, ja. Tako, super. Tako da, super. Na redu si pa to iz smrekove sušice, ne, če še poveva gledalcem. Smrekova sušica, ta je po dolgem, tako iz iska debla. Ja, super, ej. Zelo lepa deska. Super. In, si tudi kosil. A te ki je žgal v roko? Ti ne, si čutil? Ne, se, te ne, ni. Ne. Se kar se greje drugače. Se je pa fajn, se fajn vidi, ne. Se je lepo usmodilo. Ja, ja, ja. Malo smo podmazali. Je bilo tudi gor trenja. Ja, podmazali smo. Smrekal igelce. Tako, potem od Lazarja masten hrbet. Ja, sluza. Sluz. Tako. In tako, no. Super, super. Hvala ti za informacije. To, ki se izdelujejo posode, to imamo bolj dolgotrajen postopek, se pravi pomagamo si žrjavico, pa lesom seveda na različne načine. Žiga, kje imamo uno posodo, kad drži vodo, gremo pogledat. Evo, posoda, naravna. Evo, ja. Možeš verjeti. Ja, to bom zdaj.